Imen Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod, pridi na to naše srečanje, na ta naš spletni pogovor in nam daj obilje duha, da bomo s tvojo pomočjo tudi začutili, kakšna je naša pot kristjana v teh časih, v teh trenutkih. Naj bo slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. In Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako, pater Branko, pa izvoli. Torej, ja, še enkrat lepo pozdravljeni vsi skupaj. Lepe pozdrave Mozirje. Ko me čakam, da se bom kaj tam mimo pelo v hribe. Prvi mesec, če nekako gre ta omejitev na občine, potem pa že tišči. Človek reče malo okrog. Tako, no, torej, doživeli smo to nenavadno stanje epidemije. Ni kot človeštvo, seveda, imamo redno te obiske epidemiji raznih. Najbolj znane so seveda tiste strašne kuge in od vseh najbolj znana, najbolj strašna je bila tista črna kuga v 14. stoletju, ki je Evropo po eni strani vrgla na kolena. V nekaterih predeljih Evrope, govorimo o Franciji, severni Italiji, je umrlo 1/3 prebivalstva. Torej, Evropa je padla na kolena, ampak je potem iz tiste kuge se tudi znala dvigniti. Ne? Tudi sociološko gledano je tista kuga potem povzročila, da je zrastel, ker ni bilo dovolj delavcev, ne? Je zrastel srednji sloj, obrtniki so dobili na moči, zraslo je meščanstvo in tista klasična fevdalna razdelitev, torej graščak in tlačani, se je začela podirati. Ker je kuga enostavno toliko ljudi pobrala, da tudi več ni mogla zdržati. No, kuga tista je vplivala na duhovnost. Ne? Recimo ta, če samo tako pogledam, vsi imamo kakšen križ, kjer smo. Ne? Večinoma teh križev, ki jih imamo v naših stanovanjih, v cerkvah, bi rekel, na njih še je posledica tiste strašne srednjeveške kuge, v smislu, ker je gor strašno mrtvi ubit, sključen, krval Kristus. Ne, do tistega obdobja Kristusa niso uprizarjali na tako strašen način. Tudi imamo kakšen romanski križ, ne, ampak načeloma ni bilo tako velika potreba ali želja, da bi se Kristusa na križu risalo tako zmrcvarjenega. Po kugi pa, ne, in še to imamo danes to navado, da je zahodni križani Kristus, ne, je na križu dejansko zelo uničen, pohojen, smrt. Ne. Medtem ko vzhodni še vedno tako široko roke, pa odprte oči ima veliko krat, pa ravno stoji gor na križu, ne. Hočem povedati, da velike epidemije, velike kuge puščajo neke posledice za stoletja, če ne za tisočletje, tako je bila recimo ta velika srednjeveška črna kuga. Zdaj seveda ta epidemija koronavirusa ni tako strašna, ni tako smrtonosna. Upajmo, da ne pride do kakšnih mutacij, ne? Virusi mutirajo redno. Da ne prije do takšnih mutacij, da bi se smrtonosnost povečala, pa da bi epidemija postala dejansko kokosilnica, ne, pred katero skoraj da ni rešitve. To upamo, da se ne bo zgodilo, zdaj tudi vsi čakamo na cepivo. Kakorkoli pa nas je ta koronavirus presenetil in če tudi je človeštvo že toliko krat doživelo takšne obiske raznih bacilov in virusov, smo mi naenkrat postali učenci. Kljub vsej znanosti, kljub vsej medicini, ki jo imamo na razpolago, naši
sodobne politične, gospodarske organiziranosti, kakršne človeštvo še ni imelo, smo se ob tem virusu znašli v situaciji učenca. Začeli smo, kaj je za to, ne? Kako to zdaj sploh odreagirati? Mi, vlade, cerkveni dostojanstveniki, vsi smo enkrat bili v neki novi situaciji, ne? In je bilo potrebno odreagirati. Sej, kot smo zdaj videli, ne? Smo se tudi vsi poučili, sicer imamo predpise, zakonodajo v primeru epidemije. To države že imajo pripravljeno. Ne? Ampak seveda, situacija je pa zelo nova. In nas je pretresla in nas tudi precej izprašala, ne? Kot družbo, kot posameznike, kot družino. Izprašala naš ekonomski sistem, naš način življenja. Izprašuje tudi našo vero, kako si predstavljaš Boga, kako ti je Bog lahko govori skozi to preizkušnjo, ne? Pa je Bog res dober in varoh vseh nas, če pa vsak dan v Sloveniji skoraj za en avtobus ljudi umre zaradi koronavirusa, ne? Torej, veliko vprašanj se pojavlja in na veliko vprašanj bomo dobivali odgovore šele potem. Mi smo zdaj znotraj situacije, ne? In ko si znotraj situacije, še ne moreš tako analizirati. Ne? Recimo, če se smučaš, medtem ko smučaš, ne moreš analizirati smučanja. Ti moraš odsmučati. Potem, ko si odsmučal, boš gledal nazaj posnetke, če so te snemali, recimo, pa boš analiziral. Ne? Ampak moraš najprej odsmučati. Mi smo zdaj sredi smučanja, sredi teka dogodkov, in dejansko še nijamo čisto trezne presoje, kaj se nam s koronavirusom dogaja. Ne? Gotovo pa se dogaja en klic k ponižnosti, to je prvo, kar bi rekel. No? To je dobro je to ubesedil pokojni beograjski patriarh, ki je zdaj umrl za koronavirusom par tedno nazaj. Ne? Je enkrat spomladi rekel in so potem srbske medije to vsi prenašali, pa na Twitterju so se odzivali na to, je rekel, tako mala stvar in je celo človeštvo spravila na kolena. Torej, virus je neviden, je samo z mikroskopom ga vidiš, danes sem se glih z enim srečo tu zunaj, ki je študiral virologijo, pa je rekel, da je on na mikroskop videl koronavirus, ne tega, ampak one druge tipe koronavirusov, ne, ki krožijo okrog. Mislim, da jih je 500 tipov koronavirusov. In da res imajo tako kronico, ne, neke take nadevane stvari okrog sebe. Torej, tako majhna stvar je rekel patriarh in je spravila človeštvo na koleno. Ne. Torej, človeštvo se je dobilo eno lekcijo ponižnosti, glej, imej znanost, imej medicino, razvijaj znanost, razvijaj medicino, razvijaj gospodarstvo, ampak ostani tudi ponižno. Narava je še vedno večja od tebe. Ne? V naravi so še vedno presenečenja, ki jih ne boš obvladalo. Ostani ponižno, ne? Ostani trezno, ne se prevzeti. To bi rekel, to je ena lepa biblična drža, ki jo najdemo že v stari zaveze. Ne? Naj se tvoje srce naprevzame. Ne? Naša civilizacija je zdaj v zadnjih stoletja, no, se je to Nietzsche nekako napovedal, ne, tega nadčloveka, tega človeka, ki več ne potrebuje Boga, Bog je mrtev, zdaj bo človek sam vladal sebi. Ne? Torej, naša civilizacija se je prevzela. Neka prevzetnost, neka nadutost je nekje globoko v njej. In seveda prevzetnemu človeku pa pravi svetopismo, ne, pa se Bog skriva. Ne, če danes dosti sprašuje, da tako malo ljudi veruje, en izmed razlogov, bibličnih razlogov, če tak rečem, je, ker so ljudje ošabni, prevzeti. Mislijo, da so vse mogočni. Mislijo, da Boga ne potrebujejo. No, koronavirus je tu, bo tu malo zrahljal to našo samozavest, ne, napačno samozavest je vrlina sicer, ampak seveda to nadutost, ošabnost bo gotovo malo ravnavno, da bomo bolj previdni, bolj ponižni. Upajmo, no, da se bomo dali premisliti.
potem tudi, da malo naravna to našo hitenje, ne, to norenje. Zdaj smo tudi videli, kako je, če se svet ustavi, ne, kako je nebo brez tistih linij, ne, avionskih. V Benetkah znamenite podobe Benetka, kako so Benetka, če so v vodi ribe, ne, če se ribe vidijo. Ko si v Benetkah niti ne pomisliš, na kakve ribe, voda ta grda, da sploh niti ne gledaš dol, ne, cela zmuljasta pa takšna, ne. So bile ribe, divje živali so se približale mestom, ne. Videli smo, da če človeka ne bi bilo, v tednu dveh divje živali pridejo v naše stanovanja, v našo okolico, ne, če mi zgine človeštvo, ne. Prevzame, narava prevzame mesta, konec, ne. Torej, videli smo tudi ta odgovor narave, ne, in naše mesto v naravi, jaz bi rekel, to je bila na tebi tudi ena lekcija, da se človek v skladu s tem, kar papež uči v Laudato Si, ne, v tej okrožnici o stvarstvu, da se človek bolj ponižno in trezno umesti v naravo, v stvarstvo, ne, da zna, da bo znal poslej malo bolj razmišljati. Ekologija je itak že dolgo moda, ne, samo to, kar je zdaj ekologija, je ravno problem v tem, da je moda, da to ni drža duha, ne. To je neka politična moda, vsi so zeleni, vsi so ekologi, stvari se pa bistveno ne spreminjajo, ker vsi še vedno hočejo biti porabniki, potrošniki. Dovedno hoče znižati standarda. V bistvu pa računica zdaj taka, če bi hoteli ekologijo zboljšati, bi si dejansko morali malo znižati standard, ne. Manj potovati, recimo, ne. Ne, to, tega pa dobedno noče. Vsi čakajo na neke tehnične rešitve, kapitalizem obljublja tehnične rešitve, saj bomo problem smoga rešili s takimi aparati, ki bodo stali na vsaki 200 metrov ob cestah in bodo vlekli smog vase, recimo, ne, take tehnične rešitve, ampak je res vprašanje. No. Bi rekel, torej, koronavirus nas vpraša tudi v našem odnosu do narave. Seveda bo pa še druga vprašanja se tu pojavljajo. Zdaj, če ste že imeli kakšen pogreb, ne, korona pogreb, pa če ste malo opazovali od blizu kakšno družino, ki je prizadela korona, ste lahko videli, kako hitro se pojavi neka zmeda, tesnoba in občutki krivde. Torej, šli smo v službo, v službi smo se med malcev okužili, prišli smo domov, nismo vedeli, da smo okuženi, smo okužili našega starega ataja, naš stari ataj čez 3 tedne umr. Kdo je prinesel virus v hišo? Ja, mi. Ne? Smo zdaj mi krivi za smrt starega očeta, ne? So taka vprašanja, ki mislim, da se bodo tudi v spovednici reševala, ne? Ker bo človek se počutil krivega, ker bo hotel imeti odgovore, ne? Koliko je sam doprinesel k neki katastrofi. Ker bodo zrahljani tudi lahko družinski odnosi. Ne? Zdaj pa imaš enega brata, s katerim si skregal dediščine, on ti potem reče, ti si fotra ubil, ker si prinesel koronavirus domov. Ne? Pa lahko brat ali pa kdo taki izkorišča to situacijo proti tebi. Torej, potem so še druge stvari, ki se pojavljajo prav tako v medosebnih odnosih. Recimo, jaz se pazim, nosim masko, razkužujem roke, držim distanco, sodelavci se mi celo smejijo, da sem malo preveč čuden, da preveč verjamem. Da sem još janšist, ne? Ker če si preveč priden, si že danes kar janšist. To so tudi butli politični že vse tak vidijo, no? Ampak, ampak potem, ne, nek sodelavec, pa ko ne verjame koronavirus, ki pravi, da se to vse skup zmišljeno, pa to, pa ono, pa pride v službo in te okuži in te okužbo neseš naprej, ne, in je zdaj vprašanje. In ti veš, da te okužil oni malomarneš, ki se je norčeval iz vsega, tebe, ki si se varoval, ne, in teoretično je možno, da ga daš na sodišče in ga spraviš v rest.
ker se v pogojih epidemiologije, epidemije obnašal torej neodgovorno, ker je v pogojih epidemije tako rekoč povzročal javno nevarnost, tako kot pijani voznik. Ne? Pijani voznik isto, se napije, pa gre na cesto, lahko koga ubije. Ne? Tako je tudi človek, ki se norčuje z koronavirusa in se ne pazi, pa me vse eno, ubil pa bo nekoga tam tretjega, ker bo okužil svojega sodelavca, svoj sodelavec bo okužil starega očeta, tako kot smo rekli prej, in se tako nese naprej. Ne? In da se lahko tudi v službi, v teh odnosih, krhajo ti odnosi, ne, glede na to, kako se je okužba kje širila. Ne? In tu bo potrebno spet dobra volja, krščanska sposobnost odpuščanja, pobotanja, kesanja tudi, ne, ne samo, da mi odpuščamo, tudi malo pridneš se mora znati pokesati, ne. Tudi te situacije lahko pričakujemo naprej. Pač ne bi se smelo zgoditi, da bi koronavirus premagali, da bi pa ostalo potem za koronavirusom celo upustošenje ranjenih odnosov. Torej v soseščini, družini, na delovnem mestu. Ne. To so izzivi, ki nas čakajo naprej. In krščanske skupnosti, tudi duhovniki, seveda, kristijani, imamo tu, se nam že kar rišejo naloge za naprej. Torej, da bomo v teh situacijah pokazali, zakaj smo bili birmani. Tega dar modrosti, sveta, moči, ne. Ti darovi bodo pomembni, da bomo lahko v prihodnje po koronavirusu umirjali stvari, postavljali nazaj v stari tek, šivali razparane odnose in podobno. No? Tako si nekako predstavljamo. Ne? Gotovo pa je tudi tu župnijska skupnost bo na preizkušnje. Ne? To je ta vaš stalni misijon, zato lahko tudi govorimo o vas kot celotni skupnosti. Torej, župnijska skupnost bo na preizkušnji. Pomembne bodo pridige, recimo, po koronavirusu, ko se bomo spet skup prišli. Ne? Bomo spet skup prišli, pa bomo poslušali, pa poskušali v luči Božje besede razumeti, kar se nam je zgodilo. Te pridige bodo pomembne. Pomembno bo se srečati, si pripovedovati svojo izkušnjo, se bomo tudi smejali, se ne bomo samo jokali, ne, sej ta karantena je v kakih situacijah tudi smešna bila, ne, ali pa taka, pač malo prikupna včasih so bile kakve take situacije, kakšne norije smo delali, jaz sem na primer okoli Faroža enkrat naredil 5 kilometrov, sem se meril, hodil sem okoli Faroža, sem 5 kilometrov naredil samo okoli Faroža, pa sem potem dal na splet, ne, da naj ljudje vidijo, kako se da izkoristiti dvorišče za gibanje v pogojih karantene. Ne? Torej, tudi take stvari si bomo povedali, ampak pomembno si bo seveda tudi pripovedovati. Temu rečemo ta narativni, pripovedni pristop, ne? Da vsak pove svojo zgodbo in da ima okrog sebe pozorno poslušalstvo. Dragocene bodo majhne skupine, zakonske skupine, ŽPS-ji, in podobne sredine, v katerih se bo ta izkušnja podelila. Kako bo koronavirus vplival na vero? Ne? To je tudi vprašanje. Zdaj to smo zadnjič duhovniki razpravljali. Kaj bo z našo vero? Zdaj seveda mi duhovniki imamo te pokazatelje vere, ki so običajno pa zakramenti, ne, gledamo, koliko ljudi prije k maši, koliko ljudi kuha ilo, k spovedi in potem iz tega nekako si naredimo predstavo o veri v naši fari. Kako bo z zakramenti, si lahko malo predstavljamo, ne, jaz bi rekel, možno je eno in drugo, možno je katastrofa, v smislu, da bodo ljudje hodili manj k maši in spovedi še manj kot zdaj, zdaj so pač tudi videli, da se da biti več nedelj doma in da se ne bo ni zrušilo na tebe, ker si bil doma,
in si šel k maši, ne? Nisi bil za veliko noč in za božič spovedi, pa se ne bo spet ni zrušilo na tebe, ne? In potem boš začel razmišljati, a pa se ti zakramenti niso tako pomembni, ne? Pa se je mogoče malo Luter prav, ne, da ti zakramenti so tako za tu in tam, ne glih vsako nedeljo, ne? In podobno, ne, to se lahko tak, je lahko en udarec za zakramentalno življenje in zakramentalno življenje, se pravi sveta maša itak, ne, in potem vse, vsi ostali zakramenti so pa srce župnije. Se veste, župniji lahko vzamejo vse, tudi cerkev lahko vzamejo, ampak če jih pustijo kos kruha, pa deci vina, pa doma duhovnika, je lahko maša tudi pod smreko in župnija je, ker je maša. Ne? Pa lahko ostane brez vsega. In kak je novi komunizem, pride en dan, pa nam bo vse vzel. Ampak mi moramo imeti sveto mašo, zakrament. Torej, bomo videli, no. Po drugi strani pa seveda je lahko tudi pričakovati neko duhovno, upajmo, no, neki duhovni vzgib, neko duhovno željo po razumevanju, po preporodu. Dosti ljudi se je zdaj, tako sem že začetko rekel, vprašalo o svoji minljivosti, ne, o svoji končnosti. In seveda, to so pa vprašanja, ki človeka prej ali slej pripelja k vprašanju o Bogu, v končnem smislu vsega, ne. Če se bo zgodil neki preporod, verjetno ne bo to takoj, lahko pa, no, počasi se tudi to zgodi, no, da bodo ljudje več razmišljali o Bogu, ga svojim srcem bolj iskreno iskali, ne, to pa je osnova za vse ostalo. Torej, tudi to je ena možnost, težko rečemo, ne, ker so epidemije nepredvedljive. Recimo, za antiko vemo, se to bo verjetno jutri nam duhovniku gospod Benedik povedal, za antiko nekako vemo, da so po epidemijah, se pravi prvih 500 let krščanstva, praviloma po epidemijah se je cerkev pojačala. In to v pogoji, ko ni imela svoje verske svobode, ne. Ampak se je pojačala, zato ker so kristijani odstopali do ostalih po svojem odnosu do bolnikov. Bolnika niso gledali kot prekletega človeka, ampak kot Kristusa. Ne? Ne? In se ga niso bali. Bolnika, torej, niso nekega vraževerja zganjali okrog kuge, ampak so znali pristopati, torej, kot na nek bolničarski način, bi danes rekli, k bolnikom. In to je potem bilo opaženo strani ljudi, in se je potem po teh velikih kugah antične dobe se je krščanstvo pojačalo. Torej je potem dobilo nek zagon, ne? Ker je pač se ustvarilo tam moralni kapital. Torej tudi tu upajmo, no, da se bo marsikdo vprašal. Čeprav pa vidimo, da če grem bolj v aktualno situacijo, v primer Slovenije, ne? V Sloveniji mediji delajo vse, da bi ta epidemija šla mimo nas kot neko politično dejstvo. Ne kot neko dejstvo, ki ti spraša tvojo modrost, ki dvigne tvojega duha nad dogajanje in gledaš in poskušaš razumeti. Ne? Nas mediji, te mainstream mediji, levi, desni, levih je tako več, no, ampak bombardirajo s politiko ves čas. To je kot neke vrste slapilni manever, da človek ne bi imel časa se vprašati, kaj se nam v bistvu dogaja v tej korona dobi. Ne. To je, ne, in prihaja v Sloveniji, ne, vse to smo tako videli pri teh protestnikih, pa to, ne, prihaja do nekih pojavov izgube sočutja do žrtev, do bolnikov. Ne. Prva je politika, prvo je zrušiti vlado, prvo je ohraniti vlado, prvo je nasprotnika se suvati, mu nagajati. To je vse prvo, a kje pa so vsi ti naši bolniki, ne, zdravstveni delavci, ki so heroji današnjega časa, ne,
Ne, ti pa so nekje v drugi liniji, bi pa morali biti v prvi. In tudi te refleksije, ki jih imate po raznih teh pop TV-jih, pa RTV-jih, no, se vidite, v glavnem to potem se skrči na dosti tega, seveda, na politiko. Razen seveda tisto, kar je nujno povedati o zdravstvenem stanju, pa imamo potem seveda o koronavirusu, vse malo. Ja. Ampak tista naracija, no, tista pripoved, ki gre čez ostalo, no, pa je v glavnem politična, ne. In to je v slovenskem prostoru zelo žalostno in tudi tu ima cerkev, pa mi kristjani imamo dolžnost, da naprej tiščimo eno drugo pripoved, ki ni tako politična. Jaz sem jo imenoval že spomladi v enem članku v družini povest o dobrih ljudeh. To sem si od Miška Krajnca sposodil. Ne? V Sloveniji se v času epidemije dogaja ena fantastična, lepa povest o dobrih ljudeh. Koliko zdravstvenih delavcev se ful žrtvuje. In to tudi kakih takih mladih, ko so se ti zdeli še eno leto nazaj, tak bolj fičfirič, ne? Ki so mislili samo na žurke pa dobre avte, recimo. Ne? Zdaj pa vidiš, kako so sposobni 12 ur dela. Imamo primer mladih, tukaj smo imeli v okolici Celje, sem mislim, da so medije potem tudi o tem poročali, da so se okužili bolničari. Ampak so videli, da okužba dejansko jih ne onemogoča pri delu, da imajo samo blago obliko in so kar spali v bolnici in so delali naprej. Na način seveda, da niso svoje okužbe naprej furali, ampak so delali in so spali v bolnici. In so tam koronavirus preživeli, plus še bili na razpolago za kako stvar. Lejte, to je herojstvo, to je svetništvo. In to so zdaj zgodbe, ki bi jih naše srce moralo prevzemati, ki bi nas morale navdihovati in nam kažejo tudi smer naprej kot cerkvi in kot narodu. Na takih ljudeh, na takih vrlinah moramo graditi prihodnost Slovenije. Ampak pravim vam, pri nas je žal ta politika, politična strast tako močna, da jo lahko celo krivimo, da je tako porazno stanje glede koronavirusa v Sloveniji. Eden izmed razlogov za toliko mrtvih je, ker je politična strast šla čez previdnost. Vse to je tudi sociolog Frane Adam povedal, ne, je povedal tri razloge, no, take sociološke razloge, kak Slovenec odreagira v tej situaciji. Prvi razlog je, da načeloma ne zaupa oblasti. Ne. Skoraj 50% Slovencev ne gre na volitve. Leta 18, mislim, da je 48% ni šlo na volitve. Če ne hodiš na volitve, kako boš potem ti oblast, pa te skupne stvari, ki jih ustvarja politika, spoštoval, ceno, se bal oblasti, pač tebe politika ne zanima. Ne. In zlasti tu vzhodna Slovenija, tukaj je Sandi doma, ne. Tam je najmanjša politična udeležba in tam je danes največ koronavirusa. Če pogledate sliko Slovenije, vi se zdaj že pucate savinsko, ne? Tu dol, vinorodni kraji pa ostanejo v rdečem. In ti kraji so tudi ti, ki najmanj volijo, ne hodijo. Ne? Torej, ljudje ne zaupajo oblasti, ne zaupajo avtoriteti, potem se postijo zmest od tistih lažnih avtoritetov, od teh influencerjev in je tak. No. Drugi razlog, je rekel Frane Adam, pa je polarizacija. Ker je na oblasti Janša, ga ne bomo upošteval. Jaz sem upornik proti Janši, jaz ne bom nosil maske. Seveda, se ni vprašanje za Janša, vprašanje je koronavirus. Ne? Ampak ljudje tako razmišljajo. In možno bi tudi bilo, da če bi bil na oblasti Šarec, recimo, bi pa desničari tako razmišljali. Ne? Ker kontriramo. Ker imamo tega duha kontriranja. Ne? Nimamo te politične zrelosti. Očitno. No in tretji razlog, ki pa je manjši, pravi Frane Adam, za današnjo situacijo v Sloveniji, pa je
nezaupanje zdravstvenim avtoritetam. Ne? Da temu rednemu zdravstvu in tej medicini se ne zaupa. Vse vidimo, recimo, koliko je teh reklam, ne vem, včasih je bilo teh bioenergetikov ogromno, ne? Zdaj so te reklame za razne gonge, dobra počutja, jogo, polne te alternativne medicine. In kogar ta alternativna medicina nekako omami, je nagnjen k temu, da ne verjame strokovnjakom, znanstvenikom, doktorjem. Ne? In imamo tega v Sloveniji tudi nekaj. In ti bodo zdaj, recimo, ko bo prišlo cepivo ven, glasni. Bodo prišli na površje, ker se ne bodo hoteli dati cepiti. Večina njih ne. Kristijani smo tu v zelo zanimivi situaciji. Glede politike bi rekel, mi bi mogli pokazati svobodo nad politično strastjo. Ne? Leve, desne je zmešala politična strast, nas ne. Mi vemo, kdo je za sovražnik. COVID-19 je sovražnik. In ker smo svobodni nad politično strastjo, znamo tudi odreagirati na tega skupnega sovražnika, ki je COVID-19. To je glede politike. Glede teh zdravstvenih zadev pa bi rekel, ne, da se je pokazalo ena zanimiva stvar, da smo kristijani v teh časih eden boljših in zanesljivejših zaveznikov znanosti. Jaz se spomnim 30 let nazaj, bo že skoraj, ko sem v Rimu šel na predavanje, Don Luigi Giussani, to je bil en znani duhovnik italijanski, ustanovitelj enega močnega mladinskega gibanja, zelo vplivnega. No, in ta Luigi Giussani je rekel, boste videli, da na koncu bo racionalizem, ne, ta znanost, ta znanstveni pogled na svet, ta razumarstvo, na koncu bomo mi še zadnji zavezniki tega. Vse vidimo filozofija, gre v ta relativizem, vse konstruiramo, dekonstruiramo, celo spolno identiteto konstruiramo, jo dekonstruiramo. Ne. Torej, kdo danes še potem res verjame čisto znanstvenemu pogledu na svet? Čisto znanstveno, pač temu ustrezno, primerno, trpežnemu znanstvenemu pogledu na svet. Ne? Kristijani smo še vedno zvesti. Mi ne nasedamo tem raznim yoga šarlatanom, ne? Mi upoštevamo državno oblast, smo dobri državljani in mi upoštevamo zdravstveno oblast. Medicinsko znanost spoštujemo stroko. Torej, in v teh časih se te naše kreposti, reko državljanstva, te naše osvobojenosti nad politično strastjo in te naše tega naše zavezništva no, z znanostjo, z medicino, v teh časih se to mora pokazati. In v vaših okoljih, ki boste se bote videli, zdaj ne vem, koliko ste vsi v karanteni, jaz sem kar precej, no, imam nekaj stikov tule pred cerkvijo, ko ljudje malo pridejo pa na parkirišču, pa malo kako rečem, pa če mi do kako solato obesi na kluku, še kako rečem. ne, ampak v glavnem pa bo potem, kar, vidiš pa, da so že zdaj kar zanimive debate. Ne. In na vaših delovnih mestih, ko bodo prišli ven z karantene, ali zdaj tak ste že nekateri tako redne službe, torej, bodite pripravljeni na te debate. In tu bo treba kot kristijan imeti nekaj stav. Glede cepiv, ne? Glede teh medicinskih dognanj, glede koronavirusa, glede spoštovanja ukrepov, recimo, ne? Glede politike, da znate biti nad politiko, čeprav ostaneš levi, ostaneš desni, ampak v čustvu, v strasti, v taki situaciji pa znaš biti svoboden, nad politiko, ne? Ker je skupno dobro zdaj zahteva to od tebe. Torej, in v teh medosebnih odnosih, ki bodo lahko skrhani, tu bodo naloge, ki jih boste imeli na, še največkrat na delovne mesta. Ne? To včasih mi župniki smo pač živimo v svojem faroškem mehurčku ne? In iz njega gradimo Božje kraljestvo. mi sploh nimamo pojma, kaj se dogaja na delovnem mestu. Ne? In kako
vi preprosti kristjani na delovno mesto, ne vem, kje vse delate, kdo dela v Gorenju, kdo v pisarni, kdo v trgovini, kdo tam, ne. Torej, vi tam ste Božje kraljestvo, ne. Ga širite, ga gradite in zdaj boste marsikdo tako postavljen empatiziv. Vse se ne gre za to, da bi zdaj vsi postali neki jurišniki, ne, Kristusovi, ampak da, ko si vprašan za razloge, ko je potrebno pričevati, ko je potrebno malo povedati, pomiriti, da si tam, da upraviš, ne, da si človek na mesto, da se lahko zanesejo na tebe. Evo, te stvari bodo pomembne. Tako, zdaj smo pa sem jaz svojo šolsko urico skoraj da oddelal, pa bi lahko šli na tisti drugi del. Kakšna vprašanja, mnenja, dodatke? Ja, preden bomo šli na čet pogledati, vem, da eno vprašanje že čaka, bi jaz mogoče potem torej, potem takem nas ta koronavirus oziroma ta bolezen, pandemija, nekako razgalja, ali smo kristjani, ta pravi, ali smo zgolj v besedah, a ne? Kako? Ja, gotovo, ne? To je preizkušnja, ne? S tem pismo imamo že v stari zavezi, veliko krat to preizkušnjo omenjeno, ne? Zlato se v ognju preizkuša, ne? Ena taka splošna kriza je preizkušnja. To je tisto pozitivno, kar v krizi vidimo, ne? Torej, kriza, koronavirus je zlo. Bolezen, epidemija, smrt zaradi koronavirusa, to je zlo. Tega ne smemo zdaj razumevati kot, kaj zvem, neki božjo palico ali pa neko. Ne, to je zlo. V božjem načrtu ni zla. Ne? In to je slabo. Ampak znotraj tega, kar je dobro, pa je, da zdržimo preizkušnjo. Da v tej preizkušnji zorimo. Da znamo priti skozi. Da ne izgubimo fokusa. Kdo smo? Kaj je zgoraj, kaj je spodaj? Kdo je Bog, kdo sem jaz? Ne? Kdo so drugi? Tega fokusa v preizkušnji ne smeš zgubiti. Je pa to lahko zgubiti, se vidite, se sem prej našteval, koliko je to drugih nekih zgodb, naracij, ki preplasti tisto osnovno izkušnjo, no, preizkušnjo, ki jo doživljamo, ne, in preusmerja našo pozornost drugam. Ali pa celo zbuja negativna čustva ali pa negativne drže. Ne? Tako torej, jaz se veselim, ko vidim, tak tudi kot župnik, v svoji fari recimo, koliko ljudi je to preizkušnjo dejansko zelo zgledno prestalo. Ne? Že to pogledam, recimo, koliko je bilo koronavirusa na Frankolovem, ne? Zdaj že malo vidim po vaseh, kaka vas tu gor v Pokrivih ni bila nič. Ne? Neko doli Frankolovo, pa tu je na vas gor proti Črešnicam, pa polno koronavirusa. Ampak, kljub temu, da je prišel, ne, koronavirus ni šel iz hiše na hišo. Po vasi, ampak je v glavnem prišel v hišo prek službe, pa potem nekoga v hiši še skočil. Ne? Še na koga. Ljudje so se res v glavnem držali, pazili, niso letali skup, čeprav vse so imeli koline, pa se kakorkoli vsak je nekje malo pretregal tisto malenkost, ne. Ampak načeloma so se pa res pazili, tudi naši največji kmetje so mi razlagali, da leto so naredili koline tak, da ni nihče prišel pomagati, pa je to velika kmetija, pa dosti sester, bratov, pa so vedno skup prišli, ampak leto so naredili samo tisti brat, ki je tu blizu doma, pride, ne, in tak. In so reči imeli, pač so v tem delali s tistim mesom, pa to dva dni namesto v enem dnevu, da bi vse naredili, oziroma še več, ker pač niso hteli koga vabiti, da ne bi do česa prišlo. Ne. Torej, to so ljudje, ki so preizkušnjo dali skozi. Ne. Ali pa ljudje, ki so, recimo, dobijo koronavirus v hišo, to je tu primer, na Frankolovem, dobita dva mlada, v sosednji hiši živi stari ata, ki je težek bolnik in zdaj je to bila cela organizacija življenja,
kako ta dva mlada dati v, držati v karanteni, kako ne okužiti staršev, ker so starši rabili streč njihovemu očetu. In so speljali. Okužba v hiši od tistih dveh mladih, en brat pa sestra, torej ni šla naprej, ker so se strogo držali vsega, da so zaščitili svojega starega očeta in so ga zaščitili. Ne? Ampak 14 dni so bili strogo disciplinirani, tak mi povejo. Strogo disciplinirani kot familija. Ne? To je, ta družina je dala skozi preizkušnjo, dozorela in je blagoslovljena. Tako moramo gledati tudi z pozitivnega vidika, potem prišlo je zlo, ampak odgovorili smo prav. Ne? In tega pravega odgovora, tudi tega krščanskega odgovora, ni bilo tako malo, ker drugače bi to bila situacija še hujša. No? Ja, hvala. Piše jaz eno vprašanje zastavo, prej gremo naprej. Prej si govoril, politična zgodba, ne, se odvija. Daj še nam malo razjasni, zakaj, mislim, kaj je, zakaj to počnejo, ne? Pa ne mislim zdaj, kakšen konkretni novinar največ ne ve, zakaj točno gre, ampak kaj je tista glavno ozadje, ne, ali tudi duhovno ozadje, če hočemo, ne, da se gre v to drugo zgodbo. Ja, to je res zanimivo, no. To je res, tu bi rabili kakšnega Alojza Rebula, da bi v treh stavkih korajžno povedal, ne. Alojza Rebula pa več ni. Torej, kaj ti veš, no, opaziti je bilo recimo neki cinizem tudi, ne, do starih ljudi. Neka, lejte, mi imamo danes v enem delem politike se že fura debata o evtanaziji. Ne? Debata o evtanaziji, ki je zelo dvorezna, itak je, mi evtanazije kristjani ne priznavamo, no, torej je ne sprejemamo, ampak že debata je dvorezna, ker se poskuša furati skozi kot humanizem. Ljudem moramo pomagati, da ne bodo trpeli v zadnjih urah. Ne? Ampak evtanazija je del kulture smrti. To je miselnost, po kateri dejansko bolen in star človek je enako odvečen človek. To je nihilistična miselnost. Jaz mislim, da tisti del, ki je itak nagnjen k takšnim temam, kot so evtanazija, recimo, tisti del politike je malo zgubo sočutje. Ne? Problema starih sploh ne čuti, ne vidi. To ni njen problem. Ne. Zelo se bojim tega nihilizma, ki je lahko v ozadju kakšnih političnih struj. Drugo pa je seveda boj za oblast. Ne. Pač pri nas, jaz sem napisal nekje na enem blogu, da pri nas se je koronavirus zgodila tako, da bi Alfred Hitchcock napisal scenarij. Ne. Torej, eden politik skoči v prazen bazen, vrže v koruzo, puško, ne? Drugi politik skoči, prevzame krmilo. Vsi mislijo, da itak ne bo mogel sestaviti vlade, ker je pač on pošast, ne? Janša pošast, seveda. Ne? Potem on vseeno sestavi vlado, prije do totalnega šoka na drugi strani, ne? In druga stran sploh ne more k sebi priti. Ne? Mi se to ne moramo predstavljati, lejte, pri enih ljudeh je Janša, to so kot obsedeni z njim, ne? Kje je največ janšizma? Vam povem, kje je. Pri naročnikih Mladine, zato ker vsaka druga naslovnica Mladine ima Janšo gor. Ne? Tam je največ janšizma. Oni Janšo nosno bulijo v Janšo. Oni so odvisni od njega. To je njihov heroin. Heroin njihove politične strasti. Ne? In ti ljudje niso sposobni treznega razmisleka. Oni samo vidijo, da je na oblasti nekdo, ki ne, po njihovem ne bi smel biti, ki je po njihovem fašist. Ne? Morda so zelo iskreni v tem, kar razmišljajo. In oni so se spustili v rušenje oblasti sredi epidemije. Zdaj ste videli protesti spomladanski, poletni, pa vse zdaj tu noter
Vse dokler pač res ni bilo tistega enega avtobusa mrtvih na dan, so se ti protestniki vlačili po ulicah pa rušili vlado v bistvu. To je bilo strašno neodgovorno, no? In tu ta želja po oblasti, to, ti protestniki tak niso sposobni oblasti furati, to so nesposobni. Zdaj so pa stranke, ki so sposobne več ali manj, ne imajo politični aparat. Tiste stranke so podpihovale, ne? Plus mediji. Seveda, ker jih je strah za preživetje, naš politični, medijski, gospodarski, kapitalski sistem je tako naravnan, da dosti ljudi živi, če je prisesano na neko državno službo, na neko državno dotacijo, vsi ti nevladniki, recimo. Potem veliki mastodonti, kot sta zlasti kot RTV in Pop TV, to živi, če ta sistem živi, ne, tako kot so si ga postavili. Seveda Janša pa ruši ta sistem, ker postavlja alternativo. In upravičeno, saj polovica Slovencev misli, da ta sistem ni vredo, ne, da je možen tudi drugi. In seveda, te ljudi je strah za eksistenco, vam povem. Ne. Oni se zdaj bojijo, ker če je na oblasti desnica, se bodo spremenile lastniška razmerja, se bo spremenilo financiranje vladnih organizacij in to gre za tisoče ljudi, ki jih je strah, da bodo čez eno leto dve brez svojega prihodka, ne. In ti ljudje so motivirani, da rušijo oblast, ne glede na koronavirus. Torej, to je zelo praktični razlog, v bistvu. Ne? Tako, no, to mislim, da sta dva taka razloga. Spravijo neke vrste politični fanatizem na eni strani, na drugi strani pa tudi tale strah, egzistencialni strah za preživetje, ker se pač bojijo mnogi, da bodo, ki so vplivni, ne, da bodo zgubili svoje prihodke, no, ali pa, da ne bo več tako lepo jim šlo, kot jim zdaj gre. In je to dvoje potem pripeljalo, da je politika zblaznela in izgubila, kot jaz pravim, sočutje s situacijo in z žrtvami in še zdaj gre po svoje, ne, in nekje plava v nekih svojih oblakih in ampak mislim pa, da tudi se malo ta politika, ki je hotela koronavirus izkoristiti za svojo agendo, je bila tudi kaznovana. To smo zdaj videli pri Desusu, ne? Poslanci Desusa, ne, ko so se oprli Karlo Erjavca, so pokazali neko treznost. Čaki malo. Ne? Epidemijo imamo, furajmo to do konca. Kaj zdaj noriš? Erjavec je tudi noter nazaj prišel, tako kot lunatik. Ne? Kot slon v trgovino s porcelanom, zdaj pa kar on predsednik vlade. Ne? Ampak, vidite, ne, ampak v drugi strani so pa ravno njegovi poslanci, ki so pa zdaj bili v akciji, ki so odblizu spremljali situacijo, kaj se dela za zajezitev epidemije, so pa pokazali neko nenavadno treznost in so zablokirali lastnega predsednika stranke. Ne. Tako da imamo v politiki tudi ta odziv. No. Nasploh pa, no, politični razred, medijski, jaz bi rekel vedno medijsko, politični razred ni opravil svoje naloge tako, kot bi moral in to je gotovo eden izmed razlogov za tako porazno situacijo glede koronavirusa pri nas. Hvala. Imamo eno vprašanje na četu. Kako naj jaz kot kristjan delujem in pričujem v tem času, ko je nastala takšna proti propaganda temu načinu življenja, vrednotami naši biti. Ja. Saj ta, bi rekel, ta krščanski humanizem, ta naša drža, je v bistvu v Sloveniji še vedno v večini. Ne? Ampak to je tiha večina. To je tiha večina. Ne? Tudi zdaj v koronakrizi takšnih, ki so spoštovali ukrepe, je ogromno. To je večina. Ampak z njih se ne dela junako. Ne? Junako se dela iz negativca, tako rekoč. Ne? Enega, ki je napadal kamermana na ulici in potem imajo kot tega Zlatkota, recimo kot junaka. Ne? Ga forsirajo kot junaka. Torej, in zdaj se seveda eden kristijan, če gleda medije, res vpraša, sej jaz kot takšen tu nič ne štejem, štejejo samo tisti gofljači, ne? Ki se tiščijo k mikrofonom, pa nekaj govorijo in takno. Ampak glejte, moč krščanstva itak ni mikrofon, megafon, televizijski zaslon, moč krščanstva je osebni stik, osebni odnos.
kaj naj storim v času koronavirusa, kaj naj storim potem, to, kar imaš, drži. Gradi mrežo dobrega od spodaj. Od delovnega mesta, kjerkoli ga imaš, v trgovini, v Gorenju, na kmetiji, v soseščini, ne? Tam bodi to, kar si. Ne rabiš nekih silnih programov, pa da se tebi zdaj z glave kadilo, ko razmišljaš o tem, kaj moraš storiti. Ne? Torej, bodi to, kar si, odgovarjaj, tako smo prej rekli, na tiste izzive, ki pridejo, odgovarjaj, ne? Z tem darom, ki ga imaš od birme, modrosti, treznosti. Brani, če je treba tudi malo zaropotaj, brani to držo, da moramo biti resni v času koronavirusa, se moramo krepo držati. Povej, da se boš dal cepiti, ne? Da se boš dal cepiti. En škof je rekel, kdor se da cepiti, ljubi bližnjega. Ne? Ker vendarle cepivo pomeni znanstveno delo. Cepivo pomeni zajezitev virusa. Je res, da so zdaj v cepivo lahko problemi. Za kristijane problemi vesti, če je cepivo delano iz abortiranih zarodkov, plodov, ne, iz splavljenih otrok. To bomo preverili, to bo cerkvene oblasti povedali, to bo tudi papež rekel, glede tega, tudi cerkveni nauk, glede tega že tako obstaja. Ne? Samo mi moramo zavirati za ta cepiva, ki prihajajo, kakšna so. Potem se ne cepimo, mislim, z mrtvimi otroki ne bomo daljšali življenja. Ne? Da nekdo mora umreti za to, da mi živimo. To je vampirsko. Da se saš kri drugega človeka, da ti živiš večno. Torej, ampak načeloma ne, bomo tudi v tej situaciji pokazali tisto državljansko zrelost. Kakšni sodelavec se ti bo režo, ti bo rekel, da si kimavec, upognjenec, janšist, cerkvenjak, ne vem kaj, ne. Ampak na koncu bo videl v tebi vzor. Ne? Dosti krat je tak, da si ti sam v svojem okolju zmeden in ne veš, se ti zdi, da te nihče ne obrajta, ne, ker si kristjan, ker si tak, ne vidiš pa, kako tiho vendarle vplivaš na druge. Kako tiho vendarle premlevajo o tebi. Ne? In kako bodo v eni krizni situaciji šli k tebi. Ki imaš neko držo, ki imaš neko zrelost. Ne pa k onemu, ki je samo za šankom zna kaj povedati. Ne? Torej, tako bi rekel, ne, ohranite to mirnost, to treznost, to pokončnost, ki jo imate zdaj in ne se potegniti nazaj, če pride situacija, ko je treba tudi kaj reči. Ne? Včasih smo tu mi preveč, rejši bom tiho. Ne? Včasih je treba tudi malo povedati. No? Ja, hvala. Se tu je bilo ravno eno vprašanje. Kaj meniš o cepivu? Nekaj si že povedal, ne? Ampak v osnovi smo povabljeni, da se damo cepiti. Ne? Oziroma smo, bi kristjan se moral dati, ne? Ja, ja. Tule zagledam, kje imam. Tu nekaj imam Slomškovo. Imam da to. Slomškovo biografijo. Kak je zanimivo, ne, da je ta Slomškova knjiga o Slomško otrok ljuči. Ne. Tudi Slomšek je bil v eni taki situaciji, mislim, da leta 1826, ko je bil kaplan na Bizeljskem in so takrat bile tele boginje, se jim je reklo. To je bila neka črna koza, ali kaj je to bilo? Neka taka bolezen, no? In so takrat imeli cepivo, ne, so ga za to bolezen in je potem so avstrijske oblasti ukazale vsem ljudem se cepiti, župnikom pa, da eno nedeljo pridigajo v prid cepljenja. Ampak narod je bil trmast. Narod se ni hotel pustiti cepiti. Ne. Narod cepivo, vete, cepivo to je tujek tvojem telesu, to je nekaj, kar je država ti odredila in gre direkt v tebe. Ne. Nisi čisto zihar. Ne. In že takrat, to se pravi 200 let nazaj, je narod se upiral cepljenju. In župnik na Bizeljskem, Slomškov župnik, se je bal pridigati, da bi se mogli vsi cepiti.
In je potem, da bi se izognil temu, je tisto nedeljo poslal na prižnico kaplana Antona Martina Slomška. Ti pridigaj, ti povej, naj se dajo cepiti. Imeli so pa, takrat župnije so dobile državni odlok, ne, da morajo to pridigati. In seveda je potem Slomšek pridigal in je potem v tisti pridig, jaz se ne spomnim točno vse, zato sem pa malo gledal, kak je on točno to spelo, ki je v tisti knjigi. No. Ampak nekako tako je povedal, no, lejte, imel sem mamo, moja mama me je učila spoštovati to, kar mi je naročala, ne. In če sem mamo poslušal, sem bil zdrav, sem bil čist, sem bil umit, če nisem poslušal, sem bil tak, rekel tudi zdaj bodimo tako, kot da bi ti mama rekla, daj to pa to zdravilo vzami in tak, ne. Hočem vam povedati, da situacija glede cepljenja, ne, je bila že nekoč vprašljiva in že nekoč je bila cerkev poklicana, da spregovori v prid cepljenja. Ne. In zdaj zgleda, da bo situacija tudi podobna, ne. Zdaj januarja, februarja. Bo prav zanimivo videti. No. Kak se v 200 letih ene stvari ne spremenijo. Je pa cepivo, seveda vprašanje cepiva je moralno vprašanje, vkolikor bi bilo cepivo narejeno na moralno sporen način. Ne. Vsaj zdaj, recimo, spontano splavljeni plod, ne, če gre v medicinske namene, pač ni, se tudi mi damo, kakšni ljudje dajo svoje ude v medicinske namene ali pa svoje ude dajo drugemu človeku presaditev ledvic in tak. Ne. Ni to problem, da drugi človek nekaj njega pride vate in potem živiš ti s srcem nekoga drugega naprej ali pa z jetri. Pač problem je torej, ta abortistična industrija, ki z plodovi abortiranih otrok prav trguje in z njo zalaga kozmetično industrijo, farmacevtsko industrijo. Ne. In je to en taki krogotok smrti, v katerem pa kristjani ne bomo sodelovali. Ne. Zato torej, pri tem cepivo, če bi se zdaj zaenkrat kaže, da ne, ne, ampak če bi se ugotovilo, da vendarle je iz te abortistične industrije izhaja, potem ne bi, kristjani se ne bi dali cepiti. Potem odklanjamo, ne? Ja, hvala. Najbrž niti večina kristjanov ne pomisli na ta vidik, čeprav zdaj imamo drugo temo, ampak da je tudi v kozmetični industriji veliko tega, ne? Tako, ja, da bi se dalo... Zdaj, da tiste drage anti-age kreme, recimo, ne? Anti-age, proti staranju, ne? Tiste drage kreme, recimo, so vprašljive. Ne treba videti točno, ne? Tiste poceni kreme, če jih kupujete, vse so tudi poceni vreme. Moja mama in bo zdaj kmalo 80 in koma je zdaj začela dobivati prave starostne gube, no? Dolgo jih ni imela, ona je imela vedno preprosti recept, eno zrelo banano, pustiti, da malo še dozori, pa se z njo namazati obraz. To je bil njen anti-age, ne? in je koža, je bila dolgo nenagubana, ne? Ampak eni pa zdaj delajo zdaj s temi kremicami strašne stvari, ne? Strašne raziskave, da bi koža bila dolgo, dolgo brez gub, mlada, napeta, ne? In eni uporabljajo tudi abortuse, se pravi abortirane plodove, v ta namen. In to je vampirsko, da si ti daš koščke mrtvega otroka ali pa tiste pol izdelke, ki pridejo ven iz abortiranih tkiv, torej, to je še vedno isto, ne? Da si daš koščke mrtvega otroka na sebe, da bi ti večno živel, večno, v rekovajih seveda, ampak tak dela drakoga. Drakula, to je mito Drakule. Drakula rabi kri človeško, jo posrka in on potem živi. Ono bitje pa iz sesa. Ne? Torej, skratka, tu moramo biti pozorni. No? Vse verjetno obstajajo kakšne raziskave, da se ve, kaj je, kakve stvari, ampak rade pa tudi skrivajo, ne? Te kozmetične industrija, seveda vsak druga pred drugo skriva recept za kako dobro kremo in podobno. Načeloma so to kreme visokega ranga, zelo drage. Jaz mislim, da večina vas itak po teh kremah ne posega že iz finančnih razlogov. Ja.
Hvala. Bi še imel kdo kako vprašanje, se lahko tudi oglasi kdo s kakim komentarjem na glas, kaj pove ali pa še napiše. Mislim, da je to. Tako, hvala lepa, Branko, za tak lep, lepo, kak bi rekel, ne, malo poglobitev v to dogajanje trenutno. Praviš, da kristjani smo tisti, ki nekako moramo pokazati tudi vzor neke drže, ne ravno poslušnosti, ampak a ne razumevanja situacije. Najbrž tudi v primeru tega, da pač ne smemo v cerkev, oziroma ljudje ne smejo v cerkev in tak naprej, to je tudi najbrž v kontekstu tega, a ne, da pač ljubezni do bližnjega. Ja, tudi to, ne, se tudi tako je treba vzeti celo te strašne omejitve, ko smo si jih sami postavili dejansko, ne, da smo cerkve zaprli. Zdaj smo videli, da smo dejansko mi ne bi rabili, ne, ker država ne sme zapirati cerkva, no, oziroma država ne sme odrejati verskih obredov. Ne. To je zelo jasno načelo, torej verske svobode. Ampak pri nas in tudi podogod po zahodni Evropi je država kar odrejala, da ni maš, pa da ni krsto, pa da ni tega, pa onega. Ne. Država lahko odredi, koliko ljudi se ne sme zbira, koliko se jih lahko, koliko ne, pod kakšnimi pogoji. Potem pa verska skupnost sama pove, kaj je možno znotraj teh pogojev. Ne, država se ne bi smela navariti, da reče, verskih obredov ni, tega država ne sme reči. Torej, tako da bi država rekla, družinska ljubezni ni. Ne, družinska ljubezni je. Ti reči, kaj v družini naj se držijo, da se ne bodo okužili med seboj, ampak družinska ljubezni je. Mora ostati. Družina se bo že pazila, bodo se drugega izogibali nekaj časa, če bo okužba. To bo, ti se ne smeš vmešavati v družinsko ljubezen pod država. Ne? Podobno tudi ne v verska čustva, kar verske obredi so. Ne? To je izražene čustva, to ni kulturni dogodek. En to primerja z gledališčem ali pa kaj. Ne? To je en čustveni, celo mistični dogodek, ne? Sveta Maša. In tu država mora dati roke stran. Torej, pravilno bi bilo, saj cerkev bomo tako ukrepe se vedno držali jih strogo, pa bomo celo vodilni, ne, pri teh ukrepih, se smo bili doslej, ne, torej, ampak pravilno bo, da prihodne več država ne bo smela uporabljati dikcije, izraza, verske obrede, sem verske obrede, to je zdaj v igri, ne. Bomo videli, no, kako se bo stvar razpletla. Ja. Ker mnogi tak pismo nadškofa razumejo kot, da cerkev hoče sedaj kršiti ukrepe in ljudi množično zbirati. Pravzaprav pa gre za branjenje ustavne pravice, a ne? Tako, ja, malo pozdravljamo se sr spomnili, ne? To je edina napaka naših škofov, da so to se spomnili, zdaj jeseni mogli bi se spomladi, ne? Vse bi se še mi vedno isto držali ukrepov, pa tudi omejitev, pa imeli maš ne imeli javnih in podobno, ne. Ampak seveda z enim drugim pristopom, z enim drugim načinom. Zamisli si, da pride zdaj naslednja oblast ali pa čez dva, tri trojne volitve pride neki ekstremisti na oblast, ki so zelo protikrščanski, ne. In oni potem so že zdaj vajeni, da lahko prepovejo verske obrede. Pa bodo ti rekli, verske obrede prepovedani iz higijenskih razlogov, župniki nimajo živilskih tistih le pregledov, da bi lahko delili hrano, prepoved. Ne? Recimo, to lahko potem čez 10 let na podlagi tega, kar zdaj doživljamo, naredi ena druga oblast, ki je bolj pokvarjena. Ne? Zato zdaj moramo se znati zaščititi našo ustavno pravico, da se v prihodnje, v kakih takih situacijah, oblast ne bo več tako izražala do verskih obredov, torej da bo bolj previdna in da bo, ne bo ogrožena verska svoboda. Ja, hvala. Bi še kdo kakšno vprašanje?
Branko, hvala. Najbrž si se našel v tem času kakšno zanimivo delo, a ne? Karantene. Ja, pišem roman, v bistvu sem ga napisal. Lahko vam nekaj dam anteprima. Bom podelil z vami moj današnji dosežek, samo malo. Andi Milan bi rad nekaj vprašal, vidim, da dviguje roko. Evo. Torej, jaz pišem roman in ravno danes sem sprintal prvo poglavje. Ko ti sprintaš eno stvar, se pravi, da si že kar precej zadovoljen. Sicer že imam vseh 40 poglavij napisanih, ne? Ampak da pa si da rečem, to pa je za printat, ni škoda papira, da pride ven, ne? Je pa že to kar napredek. No, tako da sem danes že sprintal prvo poglavje, lahko pogledate, evo, Caritas.sk je naslov, ne? Prvo poglavje naslednjega romana, ki ga delam. Roman pa bo govoril o kristjanih na področju severovzhodne Slovenije, malo bo tudi Celje omenjeno, sicer drugače pa glavnem Ptuj, Slovenske Gorice, se bo dogajalo tudi malo Prlekija, torej leta 303-304, ko je cesar Dioklecijan ukazal izničenje cerkve. To je tisto najhujše preganjanje kristjanov in to zdaj delam, to smo v karanteni to sem napisal, no. 350-360 strani bo. Tako, no, tako da sem izkoristil. Hvala. Imamo eno vprašanje, se mi zdi, ali bi nekdo rad kaj povedal. Ja, če lahko jaz povem, je bilo zelo všeč predavanje, veliko stvari je bilo zelo dobro povedano. Predvsem je bilo všeč to, da je treba ustaviti norenje in se bojim, da je to bila korona tudi na nek način s tem namenom, pa se bojim, da tega ne bomo naredili, da bomo potem zelo hitro začeli doreti še bolj, kot smo do zdaj. Drugače bi pa dve stvari rekel, v tem času se mi zdi zelo pomembno. Prvo, kar je govoriti o dobrih stvarih, ker se v teh trenutkih govori predvsem o slabih stvarih, to je ena stvar. Drugo pa, da se ta šolski pouk nadaljavo, jaz kot zunanji opazovalec, ko nimam niti otrok več tukaj, da bi hodili v šolo, vnukov še nimam, lahko rečem, da se mi zdi, da se bistveno preveč resno jemlje. Zdaj smo, ne vem, že slišali kot v neki izgubljeni generaciji, nobena generacija, kot tudi, če bo eno leto trajalo, to ne bo zaradi tega izgubljena. Če se sam pomislimo, koliko smo mi kot študenti določenih stvari prešpricali, pa smo kljub temu preživeli. Tako da se mi zdi to, na koncu pa eno vprašanje postavo, bolj tako provokativno. Se lahko zveličam, tudi če letos ne bo možno biti pri sveti maši za Božič. Hvala lepa. Seveda, ne. Seveda se bomo zveličali, ne. Vse so tudi situacije bile v zgodovini, ko niso bili pri maši leta in leta kristjani, recimo v gulagih, ne, pravoslavne kristjane v gulagih, v zaporih, pravoslavni ali v sami Sovjetski zvezi niso duhovnikov videli leta in leta, niso bili pri maši. Iz Sovjetske zveze, prav iz Belorusije, imamo eno fajno pričevanje naših patrov, klaretincev, ki so potem, ko je se razpadla Sovjetska zveza, so šli v neke beloruske vasi, ki so bile katoliške, ne? V tistih le ravnicah zapuščenih so našli te vasi in so cerkve tam, koliko so bile, no, pač začeli malo obnavljati, ljudi skup zbirati. Nekatere cerkve so ljudje tudi sami varovali ta čas, no, pa se z njih malo zbirali. No, in ko so imeli sveto mašo, prvo sveto mašo, so jo začeli imeti, so se ljudje vstali, ven vasi, ne? So se ljudje vstali, pa so šli ven. Je potem pater šel za njimi, a kaj pa je, ne? To bi en poljski pater. Kaj pa je? Jaz se to ni prava maša. Ker je bila maša koncilska, ne? Pokoncilska. Oni sploh niso vedeli, kako zgledajo maše zdaj po drugem vatikanskem koncilu. Oni so še imeli tisto latinsko mašo od prej, ne?
In ker take ni bilo, sem mislil, da je to pač prišla neka druga vera zdaj sem. Da to ni katoliška. Ne? Torej, da se pravi, koliko desetletij so bili brez zakramentov. Ampak so ohranili vero. Ne? Ali pa to, kar nam je nadškof Kramberger enkrat povedal, kak je bilo v Albaniji. Ne? Albanija, tam pa bila tudi po ustavi ateistična država, se pravi, oni so vero preprosto prepovedali, vsako vero. Ne? Zrušili cerkve in tak naprej. Mošeje. Potem pa je to Načkov Kremberger enkrat nam razlago, rekel, ja, da je slišal zgodbo pač od enega albanskega duhovnika. Kaj so delali v eni vasi? Ko se je otrok rodil, so ga je mama nesla čez prezbiteri porušene cerkve. Se pravi, ona vedla, kje je stala cerkev, kje je bil prezbiteri, zdaj tega več nič je bilo, da je bilo tam vse zravnano, ne? Ona ga je nesla čez in ga posvetila Bogu v srcu. Ni ga mogla krstiti, ni bil vpisan v noben register, ne? Ampak posvetila ga je Bogu. Ga na nek duhovni način tudi krstila, lahko rečemo na duhovni način, ker pač to ni za zakramen za vodo. Ne? Torej, in je ohranjala vero. No? Se pravi, mi vero lahko ohranjamo tudi v zelo težkih razmerah, kar se tiče zakramentalnega življenja. Ne? Če seveda ohranimo molitev, to je tista osnova, povezano z Bogom. In jaz mislim, da bo zdaj pri marsikomu to nekako zaživelo. Ta Božič bo že verjetno zgledal res taki, no? Težko si predstavljati, da bi zdaj naenkrat odprli, pa da bi potem vsi ljudje šli k spovedi, pa da bi vsi šli še kokaino. To bi bilo epidemiološka katastrofa, ne? Če bi se taki naval naredil v cerkvah. Morali bomo pač malo bolj na ta intimno, no, srčni, bi rekel kot Avguštin, ne? Torej, avguštinsko, ne? Torej, Bog kot intima moje intime, torej na avguštinski način, se pogovoriti z Bogom in ohraniti vero v teh časih in tudi kot družina neko bogoslužje narediti. Ne, tudi ta, ne smemo zanemariti tega vidika eklezija domestika, se pravi domača cerkev. To je prva oblika cerkve, še preden so bile župnije, ne, v zgodni, mislim v antiki, no, torej, ta zgodna oblika cerkve je bila hišna cerkev, domača cerkev, okrog enega družinskega omizja. Torej, ta hišna cerkev je zdaj tudi lahko pride lepo do izraza. Ne? Tako da se bomo zveličali, samo vero moramo ohraniti. No? Hvala. Papež je tako dal nekako spregled, a ne, udeležbe pri maši in spovedi za ta čas. Tako da tudi tisti, ki dajo veliko na predpise, je to zdaj urejeno. Kar pa si povedal, pa seveda res, a ne? Je pa veliko priložnosti, da vseeno človek, če želi, pa lahko pristopi k zakramentom, a ne? Sej lahko, lahko se dogovori z župnikom ali kakorkoli. Ne? Ja, sej imamo take, vsaki duhovnik bo znal povedati tudi kako lepo zgodbo z teh koronacajtov. Jaz že eno lahko tako povem. Kliče ena punca, reče, s fantom smo tukaj na Frankolovem v Hribih, zdaj se vračamo, bila je tema zvečer, zdaj se vračamo domov, kaj smo lahko pri maši? Sem rekel, maš ni, ne? Maš ni. Morate biti pri maši. Jaz bi rada fanta presenetila, ne, ker sta oba verna, ne, pa bi ga danes, ko ima rojsten dan, peljala na mašo. A maš ti še mašo? Nimam, jaz mašo imam zjutraj, niti vaj ne smem notri imeti pri maši, ker to je zakršenje predpisov. Lahko pa pride tako pokajilo. In sta potem tak sredi tedna prišla dol s hribo, se tu ustavila, smo šli v cerkev, si jo obhajal po tistem pravilniku za obhajila, ne, kot je, tudi razdalja, maske, vse to. Ne. Potem pa sta, oba sta pa pevca in v Ljubljani, kjer študirata, tam se tudi spoznala, no, tudi poeta, in sta zapela dvoglasno eno baročno pesem, duhovno, tak lepo, da
ob prazni cerkvi, stara sta 21, 22 let. Ne? Evo, to je bilo darilo koronavirusa meni, duhovniku, ko si ga boljšega ne moreš niti želeti. Ne? Tako da, tudi tak se da, no, in ohraniti stik skozi take male dogodke, skozi obhajilce, ne, skozi eno kratko pesem, ki jo zapoješ v cerkvi in greš naprej. Torej, je, ne, tudi to je zelo lepo, no, in to nam bo ostalo, to nas bo ukrepilo, na to bomo imeli lepe spomine. Ja, to sem tudi jaz danes doživel, ko sem imel pogreb v Šmihelogor, a ne, in potem so domači, ko je bilo konec obreda pri grobu tako lepo zapeli, je bilo lepše, kot da bi ne vem kakšni pevci tam bili, ne. Tako da res, ja, so lepe stvari dogajajo. Bi še kdo imel kako vprašanje? Hvala, pater Branko, da si bil z nami. Hvala vam. En blagoslov nam podeli, pa se bomo poslovili. Tako. Naj vas blagoslovi vsemogočni Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Amen.